jubilejo želim današnjemu slavljencu še veliko veselja do življenja. Da bi še naprej uspešno lovil v vers nemogoče. In da bi vsako leto posadil še več trt ter užival njihovo polno rost. Hvala, to je lepa misel. Sem razprt, razkrit, razdeljen po vitrinah, sem razstavljen. In ko tako razmišljam, mislim, sej sem vendar še vendar tu, cel in vaš. Ampak hkrati mislim, kako je to čudno. 80 let živiš, pa se mučiš, pa se radostiš, pa pišeš verze, pa koplješ zemljo in je polno upov in žalosti in obupov in je hkrati nekaj priložnostnih zmag in nekaj porazov in vse to potem se stisne v nekaj vitri. In je notri in je vse pošlištano. Jaz pa mislim tako, da je to vendar več ali manj papir. Papir v knjigah, papir listin, papir fotografij. Ko sem pred mnogimi leti Edvardu Kozbeku za njegov 75. rojstni dan kot predsednik društva dal svežen pergamentov, listov in na njih njegove pesmi prevedene v angleščino, me je gledal in rekel, že spet mi daješ papir. Samo tisti papir mi je bil pergament, in na njem so bile imenitne pesmi, neskončno velike cene, pesmi Edvarda Kozbeka. Moj papir ni pergament, moja cena mojih pesmi ni Kozbekova cena. Čeprav smo obedva rojena v nekem Šentjurju, samo od njegovega Šentjurja ob Ščavnici do mojega Šentjurja pri Mirni Peči je velika razdalja. Velika razdalja, kot je med njim in menoj. Ampak obedva sva imala istega patrona svetega Jurija in obedva sva delavca v istem vinogradu, vinogradu slovenske besede. In v svetem pismu, da jo omenjam, je ena krasna podoba. Eni pridijo vinograd poprej, eni na koncu vsi dobijo svoje plačilo. Jaz sem ga dobil danes kar precej s to razstavo z vami, ki ste prišli, in olepšali ta moj rojstni dan in upam, da ga bom imel še veliko krat in da bote mi prisotni. Če bo me pa všeč, kadar sem v Rožcah.